Pevci, pevci, združeni zbori, kar nekaj košarkarjev, nogometašov, ne da zdaj nogometaši oziroma športniki, da postanejo, ne vem, kakšna Karla Frači. To, ne. Ne. To bo prava smes kulture, športa, ljubezni do slovenskega jezika, do Lepo. Slovenskega naroda, ne me se je bala, in seveda ljubezni do zdravega življenja in do športa. Imamo posnetek. Namreč, kulturni utrip športa, ki bo na sporedu 8. februarja, nosi naslov Skupaj zmoremo. In to so tako kratki posnetki, ki jih lahko vidimo zdaj na ekranu iz naših vaj, tako kar na hitro. To so naši košarkaši, ki nekaj pripravljajo, naše odbojkarce. Potem pa imamo celo vrsto igralcev in pevcev, združena zbora, iz Gorice in iz Državškega krasa, iz Nabrežine, torej skupaj zmoremo, ne samo zato,